Spinwheel! Ustupi u svet motorjev! Spoznaj serijo Whirlwind! Bodi pripravljen! Pospeši! Izstreli kolo in ga spet ulovi! Spinwheel! Tu so tudi večji motori iz serije Hurricane! Napolni in pokaži svoje veščine lomljenja kolesa! Uporabi način Hurricane! Pospeši in začuti moč! Drzni si voziti s kolesi, ki skačejo! Igraj se! Kolesa izstreljuj in lovi v družbi prijateljev! Spinwheel! Bodi najboljši! Igrače poišči v trgovinah BabyCenter.